Nogometaši Zavrča še tretjič na Ptuju pred domačimi navijači, tokrat je gostovala ekipa Radomelj. Še vedno edina ekipa, ki nima niti ene same točke v letošnji prvi ligi. Tekla je 20. minuta, prva prava akcija tekme, žoga pred vrata in prečka je tokrat rešila gostujočega vratarja Balažiča. Streljal je Matjašič, potem pa še prosti strelj, oddaleč je meril Šafarič, brez težav za Balažiča. Tudi gost je do prve priložnosti, pa podaji Cerarja je prišel do zaključka Smrtnik, ampak vratar Mrmič je bil tokrat dobro postavljen. V zaključku prvega polčasa pa gol za nogometaše Zavrča, ta gol je odbita žoga in do nje je prišel Karlo Težak in zatresel mrežo za 1:0. Podal je Kelenc, žogo so nogometaši Radomelj izbili, a le do Težaka, ki je popeljal do prednosti domače nogometaše. V zaključku še ena priložnost za Zavrč, spet je streljal Težak, na pravem mestu Balažič. V drugem delu pa še nekoliko bolj živahno, najprej dve prečki Zavrča v eni sami akciji, najprej streljal Šafarič, potem pa še Matjašič in to je bilo vse v razmaku ene same minute. Kmalu še en gol, podal je Šafarič na drugo vratnico, napaka v gostujoči obrambi, Datkovič je bil sam pred vrati in žogo zabil mrežo gostov, podal je Krstič, Datkovič pa je povišal prednost na 2:0. V zaključku tekme je še nekaj nevarnih akcij Zavrča, tole je priložnost za povišanje prednosti. Brdar je bil pred vrati, ampak na koncu streljal visoko čez gol. V zadnji minuti pa vendarle tudi akcija Radomelj za nov zadetek, tokrat je poizkušal Snoj, bil natančen in premagal še vratarja Mrmiča za 2:1. Časa je zmanjkalo, to je bila zadnja akcija tekme in Radomlje je še sedmič zapored s porazom v prvi ligi, Zavrč pa ima že 5 zmag in 2 poraza in je zdaj na drugem mestu lestvice. Ja, težek obračun, vsaka tekma je težka, ni lakih tekmi v tisti ligi. Najpomembnejše je od vsega, ker smo zmagali, vedeli smo, da bo to težka tekma. Igrali smo potrpežljivo in skušali za eno takšno potrpežljivo igro Kalce Radomlje pritisniti pred gol in skušati čim prej zadeti. Ni šlo, kajti Kalce Radomlje, čeprav nima pike in je zadnja na razpredelnici, ni slaba ekipa. Slabih ekip ni, to so vse mladi igralci, ki tečejo, ki trčijo, nimajo rezultata, ampak tiste tekme, ki gubijo ne 4 ali pa 5 razlike, kot smo možda nekši pričakovali. Mislim, da smo prvi polčas odigrali dobro, nekje do 16-metrskega prostora, do 20 metrov od gola Zavrča, ker smo bili mogoče premalo konkretni v tistem zadnjem pasu. Na drugi strani nismo dovolili Zavrču razen 2 dobrih globinskih žog za našo zadnjo linijo, kjer so zadeli prečnik. In tisto, kar nas nekako spremlja skozi celo prvenstvo, da dobivamo gole ob zadnjih minutah polčasa, zopet v 41. minuti dobili zopet po taki napaki, kjer igralec odbija žogo na nepravo mesto oziroma slaba komunikacija v zadnji vrsti.